Ste se kdaj sprehodili po Laškem in prešteli, koliko reliefov je na laških hišah? Ste vedeli, da je bil prvi prevod Hamleta preveden v slovenščino v Laškem? Morda veste, da je skozi kraj tekla pomembna splavarska pot? Turistična vodenja po Laškem za prebivalce Laškega je projekt Turističnega društva Laško in že drugič v letošnjem letu so se lahko krajani z vodičem sprehodili po mestu ter spoznavali njegove zanimivosti. Tokrat nas je skozi zgodovino kraja popeljala Barbara Penič ter nam predstavila srednjeveško Laško in Laško v kasnejših stoletjih. Pa so tudi Laščani izvedeli kaj novega v kraju? Ja, sigurno, da je kaj bilo. Velik novega, ne moram se povedati, toliko velik novega. Prvič sem slišala, da bi naj bili vitezi templari tu v Laškem, pa prvič sem slišala, da na levem bregu Savine ni bilo kuge. Med sprehodom po Laškem se je med obiskovalci spletla debata in tudi ti so povedali, kakšno zanimivost o kraju in njegovi okolici. Z vodenji namerava turistično društvo nadaljevati tudi v prihodnjem letu, ko bodo predavanja oziroma vodenja tudi nekoliko tematsko obarvana, hkrati pa v društvu obljubljajo, da boste lahko z vsakim vodenjem spoznali nekaj novega o našem kraju.